mamma birlikte bildiğine. Krave nam daje veliko mlijeka, vsak dan molžemo dvakrat na dan, se pravi zjutraj in zvečer, molžemo večinoma samo tri krave, da dobimo za mlajše bike ter telice mleko. Kadar pa želimo mleko imeti za kavo ali za skuto, ki jo pridelujemo doma, ga pa odstranimo od pridelka, ki ga dobimo za bike. Potem se ta mlek prekuha v kuhinji, to naredijo ponavadi ženske, ki tudi pripravljajo kosilo za nas moške, ki jih delamo cel dan. Imamo še pa v hlevu, kot ima vsak kmet navado, molzo stroj, nekateri še zdaj molzijo na roke, ampak praktično je imeti stroj. Se pravi, vidimo štiri cevi, po katerih gre mleko. To se da na, po domače rečemo, kravi zime ali po pravilu slovensko zize, prsi. Po tej cevi gre mlek v posodo, katera mora biti vsaki čista in se mora po vsakem moži oprati, če ne se zasuši. Ta cev je pa za zrak, da lahko možni stroj sploh deluje in jo namestimo tukaj. Tukaj, če odpremo, gre zrak v mlekarni, imamo pa napravo, ki spušča zrak. Potem lahko vidimo tole, tukaj se pretvori v vse štiri in naprava in center za cevi za mleko, ki se ga mora zavrteti pred vsako možo. To je stari molzni stroj, še preden sem se jaz rodil. To je novi, ki sem ga že prej opisal. Ta ima samo dva kolesa. Cev ni ta, ni takšna, ta je novejša ter močnejša. Kot vidite, cevi za mleko so starejše ter manjše od sedajšnjih. Ter naprava ni tako sodobna. Lahko pa vidimo, da gre notri tudi manj mleka, kot v nove molzne naprave. Se pravi, to je krtača, s katero brišemo ter čistimo notranjost, se pravi, zavrtimo in se lahko spere pod vodo. S krpo večinoma umijemo notranjost, krpa je trda, to je vneda večinoma, ni ne vem kakšna umetnost. Tukaj imamo pa vedro s soljo, ki jo uporabljamo za krave, da so debelejše ter močnejše za zakol. Les je pomemben del surovin tudi za kmetije. Uporabljamo ga za to, da kaj zgradimo, postavimo kakšen električni pastir. Če imamo pa tudi zgolj del pa tega, pa postavimo desk, pa postavimo tudi kakšno brunarco. No. Uporabljamo vse vrste lesa, posekamo jih takrat, ko so mrtve. Letos je bilo največ mrtvih smrek, zaradi tega, ker jih je napadil lubadar. Lubadar je zelo nesramen, prav zaradi tega, ker ti uniči drevo, pa sploh ne veš, dokaj ti lubina začne odpadati. Recimo, tukaj že imamo eno mrtvo smreko, jo bomo kar podrli. Zdaj bomo tudi to smreko lahko uporabili za les. Pozdravljeni nazaj v naši oddaji, kot vidite, smo na malici. Kot vsak prav kmet mora imeti tudi malico. Prej v vsakem odlomku smo obljubili skuto. Imamo dve vrste skute. To je navadna,
iz domačega mleka, to je, moramo omeniti obvezno. Ta je enaka, samo da ima noter skrivno sestavino, rukolo. Potem imamo domač kruh, ki ga spečemo vsak teden, domač paradižnik ali kot doma radi rečemo paradajz, ter doma narejeno suho salamo. Kot vidite, suha salama se mora narezati zelo na tenko. Nekateri pravijo, da jo moramo narezati na tako tenko, da bi lahko čez njo brali časopis. Ni preveč mastna in je domača. Tukaj imamo pa še domač sok. Grozdni sok je lanske vrste. Bil je v kleti eno leto. Ter da vidimo, če je v redu. Upamo, da ni zavrel. In bo stalo pravo vino. Kot vidite, moten sok je. Ni čisti, ker v čistega dajo zmeraj nekaj kemikali. In ta je prav lepo. Von ima po grozdju. Ter okus. Po vinu. Res, da je zelo sladek, ker smo dali preveč sladkorja, no tako to ponavadi ni značilno. Ampak zgodi se nesreča. Imamo še paradižnik, direktno iz našega vrta. Kot vidite, je še svež. Lepo je, semena se lepo vidijo, ter diši domače. Če kupite vi paradižnik v trgovini, vidite tisti plastični okus. To je poseben okus. Imamo še pa kruh, domač kruh, ki se lepo trga, ter se drobi. Prav kruh se mora drobiti, ne pa biti skupaj. Zelo je dober. Ravno prav moke, kvasa in vsega. Jaz ličkam koruzo, drugače se temu reče tudi pomačkanje ali polupljenje koruze. Koruzo uporabljamo predvsem za krmljenje živali. Imamo kokoši, pršiče, race, pa krave. Večinoma dajemo koruzo pršičem, kokošim pa race. Včasih damo koruzo tudi krava. Drugač pa tiskar pa nekaj pa tudi za svoje potrebe. Vzameš koruzo, da prvo poberiš te vrhne dlakice, potem lupiš en list, ga otrgaš, lupiš drug list, ga otrgaš, lupiš tret list, ga otrgaš, poberiš še dol mačke, daš v vedro, pa lahko skuhajo, potem lahko uporabljajo za krmanje, kako so že.